Pri zadnji uri smo spoznali predrimsko Italijo, torej kako so se različna ljudstva naseljevala na Apeninski polotok, kako je nastalo mesto Rim, omenili smo legendo in spoznali smo tudi prvo obdobje, ki mu rečemo kraljevina. Danes bomo pa spoznali obdobje republike. V Rimu so najprej vladali kralji, prvi kralj smo omenili, da je bil Romul, potem je sledilo še 6 etruščanskih kraljev, s katerimi pa Rimljani niso bili zadovoljni. In tako so kralje odstavili in dobili smo republiko. Republika sam izraz izhaja iz latinščine in pomeni res publika, torej stvar ljudstva. Nekako naj bi v republiki vladalo ljudstvo. No, kdo je sploh to ljudstvo bilo? Dejansko se je rimska družba delila na patricije, ki so bili pripadniki starih, bogatih plemiških družin, rečemo tudi v bistvu prvi naseljenci nekako Apeninskega polotoka in samega mesta Rim. Prepričani so bili, da lahko le oni sestavljajo zakone in vodijo državo. Drugi sloj prebivalstva, ki je bil pa veliko številčnejši, je predstavljal pač preostalo večino, so bili pa trgovci, obrtniki, kmetje, moški, v glavnem so imeli le moški volilno pravico, a malo politične moči. Plebejci so torej imeli le pravico voliti in sicer zgolj moški, tako kot tudi pri patricijih, niso pa smeli vladati, torej niso smeli zasedati v senatu. Kaj so še tiste glavne značilnosti Rimske republike? V Rimski republiki ne vladajo kralji, temveč vladata dva konzula. Dva konzula sta izvoljena za obdobje enega leta in se nekako izmenjujeta pri poveljevanju vojski in vodenju države. Pogosto se v času vojne zgodi, da zavlada en sam konzul, ker se pač lažje odločati. In temu konzulu v takem primeru rečemo diktator. Sam izraz diktator tudi kasneje pomeni oblast enega samega človeka, ki ima precej velika pooblastila, torej vlada samovoljno in pogosto tudi nasilno. Poleg konzulov torej, oblast nekako v svojih rokah drži tudi senat. V senatu sedi 600 predstavnikov patricijev, in ti odločajo o zakonih, torej sprejemajo ali zavračajo zakone in odločitve, ki so pomembne za rimsko državo, za rimsko republiko. V senatu sedijo zgolj patriciji, edini predstavnik, ki je predstavnik plebejcev, pa je ljudski tribun. Ljudski tribun nima pravice glasovati za zakon, ima zgolj pravico ugovora. Torej pravico veta, je edini, ki lahko zavrne sprejem določenega zakona. Torej ljudski tribun je predstavnik plebejcev. Podobno družbeno piramido, če se spomnite, smo že srečali v Egiptu. No, tu imamo drugačno razporeditev. Na vrhu ni faraon, temveč so senatori. Smo rekli, 600 jih je. Izhajajo iz patricijskih družin, pač so bogati in imajo hkrati s tem tudi veliko politično moč. Pod senatorji so tisti plebejci, ki jim je nekako uspelo obogateti. V času širjenja rimske države so dobili pomembnejšo vlogo in pač že od začetka so imeli tudi pravico do volitev, do izbiranja senatorjev. To so bili seveda vitezi. Pod senatorji in vitezi je najštevilčnejši sloj prebivalstva, ki smo ga že omenjali in mu rečemo plebejci. Plebejci so bili svobodni možje, trgovci, obrtniki, kmetje, ki so bili po premoženju sicer revni, so pa, že prej smo omenili, imeli pravico do volitev. Pod plebejci pa so bile podobno kot v grški družbi, ženske, tujci in sužnji. Ti niso imeli pravice do volitev,
in niso smeli politično delovati. Na koncu boste snov prejšnje in današnje ure utrdili še preko tega miselnega vzorca, torej kdaj nastane samo mesto Rim in dejansko se začne razvijati rimska država, kako nastane, torej kakšna je legenda o mestu Rim, potem najprej je Rim kraljevina, smo rekli, kako izgleda ta kraljevina, koliko časa traja, potem sledi republika, katere so glavne značilnosti republike in na koncu še kdo so sploh bili Rimljani, torej katera ljudstva so nekako poselila Apeninski polotok in iz njih potem dobimo rimske državljane.